Hkrati je treba povedati, da seveda ti priključki niso samo v urbanih središčih, temveč jih delujemo tudi, jih gradimo in uspešno priklapljamo uporabnike tudi v, na podeželju in tudi v čistem ruralu, se pravi tudi na področjih, kjer je kakovostna infrastruktura nedostopna. Karavanke povezuje Avstrijo in Slovenijo. Trenutno je to enocevni predor. Za investicijo ga bomo nadgradili na dvocevni predor, kar pomeni, da zgradimo novo cev in prenovimo obstoječo cev. Prenovljena dvocevni tunel bo pomenil večjo pretočnost in varnost za vse udeležence. Za Evropsko investicijsko banko sodelujemo že kar nekaj let. Zaključili smo že več uspešnih projektov. Njihovo znanje, predvsem finančno in pa tudi vodenje projektov, nam zelo pomaga pri uspešnosti naših projektov. Slovenski regionalno razvojni sklad je državna institucija ustanovljena s strani Republike Slovenije. Njen namen pa je financiranje regionalnega razvoja Slovenije. Sodelovanje z Evropsko investicijsko banko kot Evropsko banko, tesno povezano z Evropsko komisijo, nam tudi pomaga, da smo usklajeni z evropskimi strategijami in političnimi cilji na področju zelenega razvoja in drugimi politikami Evropske unije. Glavni razlog je, da smo se odločili za sodelovanje oziroma za posojilo od Slovenskega regionalnega sklada je ta, da so bili dejansko zelo dobri pogoji. Pa tudi na koncu, kar je za nas najbolj pomembno, je tudi, da je vse navezano nekako na neko zeleno nit. Naša restauracija je kategorizirana zelena in trajnostna iz vidikov, da imamo zelo dober sistem ravnanja z odpadki. Imamo svoje vrtove, imamo tudi vse nekak naprave, ki jih imamo v kuhinji ali pa v sam restauraciji, so najbolj trajnostno, kako bi rekel, certificirane, imajo pač energetske certifikate. EIB in SID banka sta zavezani podpirati projekte, ki spodbujajo trajnostno gospodarsko rast in razvoj. Tako smo v preteklih letih skupaj prispevali k uresničitvi številnih uspešnih zgodb, izgradnji hidroelektrarn, mostov, cest, šol in vrtcev, športnih dvoran in kogeneracije za samooskrbno ogrevanje, posodobitve in izgradnje proizvodnih obratov ter objektov. Financiranje iz EIB virov SID banke omogoča dopolnjevanje z drugimi viri financiranja in s tem zagotavljanje najboljše kombinacije pogojev s ciljem prenosa finančnih prednosti v gospodarstvo.